vidim da se baš neko znava. Čak i ne tolk mučno tko. Yo, Becca. Cafe, si ready? Sam ready. Ave Maria. Sprinti su full labar, za eksplozivnost to je ekstra model. Challenge je konc. Vmes sem imel malo problemov, ampak to sploh ni problem, ker smo nadaljevali treninge, ker smo fucking Wolfpack. Au! Gremo kar pogledati rezultate, ajde. Hotel sem sam povedati, da pred 30 dnevi ni šans, da bi naredil muscle up. Kle sem jih naredil 3, tako da sem dejansko zelo ponosen glede tega. Ok, dipi, moja najljubša vaja, jaz bi jih priporočil čisto vsakmu. Če jih delaš kot jaz, da greš res tako le nizk, ti delajo prsa toliko močno, o moj bog. Ne, dejansko dobiš ful velika prsa, triceps ojačaš, rame ojačaš, pač res je ekstra vaja. Dobar, sedam, ni bad s 15 kilami. Par folka me je sprašval, če sem šel vmes kaj v fitness. Ja, šel sem 3-krat vmes v fitness, delal sem pa noge, sem počep. Druga sem pa vse delal z lastno težo. Vedno so mi bili te skvati v kletkah, ful dober delati z veliko težo. Kukor pa vidimo kle, imam pa zelo lepe božične gatke. Let's go! Au! Ajde, fantje. Tako sem zgledal 30 dni nazaj. Se mi zdi, da sem najbolj ojačil prsa sem res dobil ful na masi,
zaradi dipov, to sem že rekel, da so moje najljubše vaje. Hrbet pa bicep sem isto dobil, ne toliko na masi, bolj definicijo, da sem šredil. Trebušne bi mogel v bistvu bolj teč, da bi se mi res poznale. Noge pa itak sem ful ujačil, tako da. Ok, pa pogledamo rezultate, koliko smo dejansko dosegali v enem mesecu. Joho, hvala vsem, ki ste pogledali do konca videa, klik and like pa subscribe, če ti je bil ta video všeč. Vidimo se pa kmal, ker ta mesec naprej bomo na polno trenirali 110 postov, pač da se šredamo do poletja, tako da bote z nami, video pade kmal. Wolfpack out! The greatest feeling you can get in a gym, or the most satisfying feeling you can get in a gym, is the pump.